Predsednik UNEK-u tudi o podaljšanju obratovanja. Težave zaradi arheoloških izkopavanj. V novomeški Kandiji odkrili skulpturo Leona Štuklja. Dober dan. Predsednik države Danilo Türk nadaljuje z obiski slovenskih občin. Tokrat se je cel dan mudil v Krški. Srečal se je z vodstvom občine, med drugim si je ogledal stalno zbirko Mestnega muzeja Krško, obiskal je osnovno šolo Leskovec pri Krškem ter tamkajšnjo nuklearko. Po uvodnem sproščujočem sprehodu skozi mestno središče se je predsednik v Mestnem muzeju najprej sestal z vodstvom občine, kjer so ga seznanili z delom in s projekti. Türk je poudaril, da je Krška občina uspešna občina, ki ima dobro urejeno prostorsko načrtovanje in je razvita na vseh ravneh. Tako na gospodarski ravni, pa tudi na ravni razvoja kulture, umetnosti, muzejske dejavnosti. In mislim, da je dobro pogledati vse te izkušnje. Izbrali smo nekaj takih objektov in takih dejavnikov, ki so ključni v Krški občini in mislim, da je gospod predsednik dobil vtis o tem, kako razvita in kakšna je Krška občina. Velik del obiska je posvetil krški nuklearki, za katero je predsednik prepričan, da bo odigrala pomembno vlogo tudi v nadaljni skupni energetski strategiji Slovenije. Dotaknil se je tudi podaljšanja njenega obratovanja. Nuklearna elektrarna je zamišljena za 40-letno obratovanje, sedaj ima 30 let za sabo. Projekti, ki so narejeni za do 60-letno življenjsko dobo, so v visoki stopni, rekel bi, priprave, tako da verjamem, da je osnovna smer razvoja tu. Gospod predsednik je izpostavil zelo aktualna vprašanja, predvsem pomembnosti komunikacije z vsemi vrstami javnosti, proaktivne komunikacije o nekih pomembnih vprašanjih, kot so stresni testi, kar smo seveda vzeli kot nalogo, čeprav je to tudi v naših načrtih. Sicer pa so v Krškem že včeraj pripravili osrednji dogodek o praznovanju občinskega praznika, slavnostno akademijo s podelitvijo priznanj. Prvič v zgodovini samostojne Slovenije so podelili naziv častnega občana. Za uspešno in vidno delovanje na področju gospodarstva in za izjemne dosežke v energetiki ga je prejel Stanislav Rožman. Na nek način sem presenečen, da so se predlagatelji in vsi, ki so v procesu sodelovali, za to odločili. Zame življenje enako teče naprej, kot je doslej. Je pa neka mogoče inspiracija v nekem trenutku. Za življenjsko delo na področju društvenega in družbenega življenja so veliki znak občine izročili Lojzetu Štihu. To priznanje kaže na to, da so te opazili pri tvojem delu, da ga nekje spoštuje, da so ga znali cen, skratka, da si v življenju nekaj naredil in da so ljudje to sprejeli kot nekaj dobrega. Podelili so tudi 3 znake občine in 5 priznanj. Sicer pa je dogodek minil v znamenju 30. obletnice sodelovanja med občinama Krško in Obrichheim. Ob tej priložnosti je tako župan te nemške občine prejel zlato plaketo. Ich komme 22 Jahre hierher. 22 let prihajam sem v Slovenijo, včasih večkrat na leto. Tukaj sem sklenil veliko prijateljstv. Današnje priznanje ni samo moje, ampak od vseh, ki so pripomogli k temu partnerstvu. No, 30-letnica sodelovanja je pravzaprav neka zelo dolga doba in ta doba pokaže, to je že toliko enih preizkušenj, da pokaže, ali je tako prijateljstvo iskreno, trdno, ali pa to neka, bom rekel, politična floskola ali pa nek konstrukt. No, v tem primeru se seveda kaže na to, da je to res pristno sodelovanje. Letošnji občinski praznik, v okviru katerega so pripravili več kot 50 dogodkov, bodo sklenili prihodnji teden. V družbi GEN-I, ki deluje v okviru skupine GEN, so se odločili, da se po prodoru z elektriko podajo še v posel s plinom. Že pred leti so namreč ugotovili, da imajo zelo dobro razvite kapacitete tudi za trgovanje na plinskem trgu, saj gre za podobne zadeve kot v energetiki, poudarja prvi mož GEN-a Martin Novšak. Prvo pogodbo so podpisali ta teden s Palomo za dobavo zemeljskega plina za leto in pol. Po zelo zanimivi pogodbi, in sicer da seveda plin pridobivamo na mednarodnih borzah, ga pripeljemo v Slovenijo in seveda zagotavljamo precej nižje cene, kot so danes oziroma so to zdaj imeli pod konkurence.
Gre za pilotni projekt, skozi katerega bodo vzpostavili vso potrebno infrastrukturo. Namen projekta je sicer širiti dobavo plina za gospodarstvo, čez nekaj let pa verjetno tudi za gospodinstva. To zahteva seveda intenzivni razvoj tako kadrov, kot je računalniške oziroma informacijske infrastrukture, pa tudi raznih kontrolingov in tako naprej, da ne naredimo napak. In ko bomo dovolj zreli, se počutili dovolj močne, bomo šli tudi seveda na druge segmente trga in tudi mogoče v tujino, tako kot smo upirali pot na področju električne energije. Slovensko gospodarstvo plačuje za plin več kot konkurenca v Evropski uniji. Zato bo cenejši plin pomembno vplival na slovenske odjemalce plina, je prepričan Ovšak. In bomo na koncu omogočili konkurenčne cene plina za slovenski odjem. To pomeni konkurenčno slovenske gospodarstvo napram podobnem gospodarstvu v Evropski uniji, saj izenačitev prav teh nabavnih pogojev, kar pa pomeni seveda, da bodo ta podjetja se lahko razvijala, nove dejavnosti, nova delovna mesta, nove izvozni artikli. V družbi GEN-I sicer delajo s 150 velikimi podjetji po Evropi, ki so hkrati dobavitelji tako elektrike kot tudi plina. V Beli krajini se zaradi arheološke dediščine srečujejo s številnimi težavami pri gradnji infrastrukture. Zato so na redni delovni sestanek župan in župana povabili Danila Breščaka, vodjo novomeške območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine, in mu predstavili težave. Trenutno najbolj pereča težava je povezana z graditvijo vodohrama na Kučarju nad podzemljem. Od njega je dejansko odvisen tudi obstoj tistega dela belokranjskega vodovoda. Naredili smo vse, kar je bilo z njihove strani zahtevano, dali smo jim študije, potem smo pa dobili negativen odgovor. Na težave so naleteli tudi pri obnovi pokopališkega zidu v Metliki, a kot pravi Zevnik, je Breščak izrazil pripravljeno za pogovor, zato upa, da bodo za oba primera našli ustrezno rešitev. Občina Črnomelj je ena izmed občin, kjer dejansko skoraj kamorkoli zakopleš, naletiš na dediščino. In v občini Črnomelj se zelo zavedamo, da je potrebno to ohraniti, vendar moram poudariti, da gre za izredno visoke stroške. Brez arheoloških izkopavanj oziroma arheološkega nadzora skoraj da ne moremo ničesar narediti, pravi Čema Stjepanovičeva in dodaja. Bilo je v Črnomlju že veliko izkopanega, veliko najdenega. Žal to se danes nahaja v škatlah na zavodu v Novem mestu, od tega Črnomelj dejansko nima nič. Zaradi pomankanja ustreznega kadra izkopanine ostajajo neobdelane v depojih. V celi Dolenjski in Beli krajini je samo en človek, ki je zaposlen, mislim, da na Dolenjskem muzeju. Žal te zadeve stojijo po depojih in upamo, da bo v kratkem lahko prišli nekako do njih. Belokranjski muzej namreč še ni dobil niti kosa premičnih najdb, izkopanih v zadnjih 25 letih na območju Bele krajine. Nima pa niti arheologa, ki bi se lotil obdelave teh izkopanin. Po oceni poznavalcev bi že zdaj imel dela za veliko let. Novomeški rojak in olimpionik Leon Štukelj je bil ne samo vrhunski športnik, ampak tudi velik človek. Ob spominskem dnevu mestne občine in v letu Evropske prestolnice kulture so tako sinoči slavnostno odkrili njegovo skulpturo ruske umetnice Stanislave Kalinine. Kip, težak 70 kg in velik 120 cm, postavljen na kraški kamen, bo poslej ob Kandijskem mostu mimoidoče vedno znova spomnil na lik, delo in simbol dolenjskega rojaka. Da je to najprimernejša lokacija ob Kandijskem mostu nasproti Vindišarjeve hiše. Zakaj je? Zato, ker simbolično povezuje z rojstno hišo Leona Štukla ob Kandijski cesti in Vindišarjevim vrtom, kjer je Leon Štukelj tudi treniral. Pozneje se je preselil v Maribor. Tako sta mesti v olimpijskem letu in letu EPK-ja, katerega nosilec je Maribor, Novo mesto pa je eno od partnerskih mest, simbolno še bolj povezani. Mislim, da se s tem nekako oddolžujemo Leonu Štuklu za njegova dejanja, ki jih je storil za Slovenijo in za Novo mesto. Sem izredno presenečena. Zelo posrečeno, krasna lokacija in mlada umetnica se je res izkazala. Mlada ruska kiparka je kip zasnovala za diplomsko nalogo, potem pa se je odločila, da ga podari Novemu mestu. Pokazala sem delo slovenskim strokovnjakom in tudi Mateji Jerič z Novomeške občine in bila je navdušena. Zelo sem si želela, da bi ta kip nekje stal in sem vesela, da se mi je ta želja uresničila. Je še toliko bolj
prišla do izraza ta simbolika Leona Štukla, da ni poznan samo po Sloveniji, po Evropi, po starejših generacijah, ampak tudi pri tako mladih likovnih ustvarjalcih in to še v veliki Rusiji. Poleg stalne razstave v muzeju, športne dvorane in ceste, zdaj Štukljev spomin v njegovem rojstnem mestu tako obeležuje še skulptura. V sklop dogodkov o Evropski prestolnici kulture sodi tudi festival Teden kultur, ki bo od 11. do 15. junija potekal v Novem mestu in daje možnost predstavitve številnim tamkaj živečim kulturam. Svojo kulturno dediščino bodo tako prikazali člani bošnjaškega, srbskega, hrvaškega, žumberškega, makedonskega, albanskega in romskega društva. Kot pravijo v Društvu za razvijanje prostovoljnega dela, je Teden kultur vse bolj prepoznaven v lokalnem okolju. Letošnji peti bo združeval 12 kulturnih prireditev, na katerih se bo zvrstilo prek 200 ustvarjalcev iz občine in tujine. Vrednost projekta je okrog 40 tisoč evrov. Iz sredstev Evropske prestolnice kulture pa smo dobili podprto 12 tisoč evrov, polovico iz mestne občine in polovico iz zavoda EPK-ja. Poleg društev vseh etničnih skupin v projektu sodelujejo Zavod Lokal Patriot, Kulturni center Janeza Trdine in knjižnica Mirana Jarca. V Društvu za razvijanje prostovoljnega dela pa tača že končujejo enoletni projekt Kulti Praktik. In je namenjen spodbujanju oziroma večji zaposljivosti pripadnikov teh etničnih skupin in romske skupnosti v Novem mestu. Na usposabljanju je prek 100 udeležencev, čeprav so jih načrtovali 40, dodaja Bukovčeva. V galeriji osnovne šole doktorja Pavla Lunačka Šentrupert pa je na ogled razstava ilustracij, ki so nastale v okviru natečaja Zgodbice grofice Barbo. Šentrupertska občina in šola sta natečaj razpisali prvič, komisijo pa sta najbolj prepričali Eva Gričar med osnovnošolci in Sara Omovšek med dijaki. Na natečaju je sodelovalo 37 mladih, od tega 21 osnovnošolcev z območja nekdanje občine Trebnje in 16 srednješolcev iz vse Slovenije. Sara Omovšek bo imela priložnost, da bo en teden v občini Sarmede sodelovala z najboljšimi svetovnimi ilustratorji v workshopu. Eva Gričar pa bo imela priložnost, da bo en dan, se pravi enodnevni izlet v občino Sarmede, bomo organizirali, kjer si bo pa lahko ogledala, kako potekajo ti poletni workshopi. Natečaj predstavlja naslednji korak v povezovanju z italijansko občino Sarmede, ki je po vsem svetu znana po mednarodni razstavi otroških ilustracij podobe fantazije. Za naslednje leto pa že načrtujemo, da enotedenski ali 14-dnevni workshop organiziramo tudi v muzeju na prostem Skozovci. V Šentrupertu se sicer ponašajo z edinstvenima zbirkama in sicer slovenske slikanice za otroke sveta in izvirne ilustracije mladinskih del. Delovni teden se počasi zaključuje. Preživite prijeten konec tedna in naj vam napovedano muhasto vreme ne vzame poguma za kakšen sprehod ali drugo aktivnost v naravi. Pa lep večer!